Tipkovnica, to vem, kaj je ekran, to vem. Nimam pojma. Ti smo iz trgovine, veš, Sem šel malo v šoping, ker rečem malo... Tako, kolono sem naredil v Hoferju, ker sem pokupil vse hrano, kar je pač bilo možen. Na srečo imam veliki son, da lahko se to noter vržem. Zato, ker dva dni snemajo Local Heroesov, pa da bo ful imel kje zve pojest. Vele sem pozabil škatle. 2000 years later. Filip, s čem se pa ti ukvarjaš? Jaz metanjem stvaril. Pol tovrnak. Pravo sem pakiral, vse imamo, zdaj pa akcija, dalje pobrat snemalce, pa cel dan snemat. Ekola, mi smo že pa studijo, stvari se nosijo počasi, valjda malo zamujemo. Ukradili smo nek voziček nek, da smo pripravljali od stvari, ker je hrane valjda 300 tavžen ljudi. Je valjda, ker hočemo vsi preživeti, da ne ste s tabo. Se pravi, toliko je hrane zame s tabo. Draž pa, smo pa v studio 7, to od Marka Pirca, dobrega najna kolega, ki je večino najnih video naredil, ki so res vrhunski, lej, najboljši vidi sploh. Tako da ena hitratura videa, da sploh vidite, kje smo in zakaj, sledi zdaj. Vse ima. Praviš, da imamo vse? Vse, na mesto. Tudi kompleto. Računalnik se je človek prinesel, vidiš ti to? Predanost. Tipkovnica, to vem, kaj je ekran, to vem. Nimam pojma. Ti smo iz trgovine, veš, vrlo. Shopping! To bom mi deli. Čau, sem Filip. Lojze. Tudi jaz sem bil ekipe Local Heroes. Snemalni dan dve, v studiju 7, ker delamo za Local Heroes celotno paleto talentov. Posnetko je nastal za milijone gigantone. Če je kar ekskluzivno. Pa tudi tako bomo končali. No pač, snemanje itak lepo teče, ampak glaven je to, da ima toliko hrane, lej to! Banane! Banana! Zdaj še pa fajn. Prvo dan je zelo mirno teku, vse je bilo lepo na timing. Danes pa tudi, lej, vrhunsko, trudno imamo še malo pauze, malo pred sajta, tako da lahko fantje še montirajo hkrati. In gre vrhunsko. Pravo besedo je odšel pogled po zlu. I keep